Do združitve je prišlo zaradi pomankanja tudi samega igralskega kadra v NK Krško, zaradi finančnih težav in po mediaciji samega župana nekako smo dobili en konsens oziroma prišli do skupnih ciljev združevanja samega kluba, ki bo v nadaljevanju deloval pod enim enotnim imenom nogometni klub Krško Posavje in seveda tukaj bomo združevali potem selekcije iz enega in drugega kluba, tako da kot smo nekako na tiskovni konferenci povedali, vse skupaj bomo z nogobigci trenirali oziroma negovali 400 nogometašev mladih. Prvotni načrti so finančna konsolidacija, se pravi, da bomo najprej samo finančno stanje preverili obstoječega kluba, se pravi NK Krško, NK Posavje Krško. Na to na podlagi ugotovitev same revizije finančnega stanja potem tudi nek strateški načrt pripravili, kako, ker vemo, da gre tukaj za neko negativno stanje, kako to stanje reševati oziroma poplačevati, sočasno pa doseči, da bomo omogočili likvidnostna sredstva za normalno delovanje tako nogometne šole kot članske ekipe, se pravi na sploh nogometa. Vsekakor nogometni klub Krško Posavje bo odprt za vse, ki bodo želeli igrati nogomet. Tudi pripravili smo sklop selekcij oziroma tudi en program, ki bo bil namenjen nogometu za vse. Se pravi, tukaj bomo združevali, bom rekel, otroke, ki bodo nogomet neprofesionalno igrali oziroma ne tako resno, otroke, katerim bo to bil neka igra. Seveda, skozi to igro bomo pa poskušali vse nogometne selekcije socializirati, da bomo vzgojili zdrave, disciplinirane otroke, ki bodo pripomogli tudi družbi, ko bodo odrasli.